pozdravljeni, z vami sem Monika Stanka Novak. Planica je pripravljena. Iz doline pod Poncami se nam oglaša Jure Bidona. Ja, pravkar stopam proti steku naše planiške velikanke. Že kar gneča, tule vhod. Bidona, legenda tranzistorskega. Gospod Korenic, ste... Tle malo kontroliramo na tele karte, na kreditacije za bor. Ja, jaz grem pa na tiskovno noter. Kaj imaš karto ti? Ich geh springen, ich bin... Nicht springen, brez karte ne boš en kamer skakal, a ne? Aber ich bin Schlierenzauer, Gregor Schlierenzauer. Zarad mene slohka tudi Tomi Majoneza, brez karte vergesen, springen pa šanca, nič ne bo, Aber ich... Ala, ne mi kolone delat, bidona. Teh Nemcev ne morem gledat, se je ostric. To ti na VIP tribuno radensko šverca, Živa. Ja. Ojga, Kuranins. O, robi, jadrilca kranska, kje si, Ti, gor grem, fantje me že čakajo gor. Ja, a veš, kva pravimo pri nas na Koroš Bela, ne? Ne, kva? Brečko za vlakam, robi za oblakam, Ja, boš pritegnul, kaj opodan, robi, no. Del ne gre, ne? To je beseda, pohidzaj, robi, zareš skozi zrak, Ja, hvala, živo, Kurenic. Pozdravljeni. Opsa, kje imaš pa karto, Janez? Tole na VIP tribuno grem. Ja, prav, sam ti imaš črno nalepko, to so druga vrata, tele so rdeča moja, naokol bo treba, Janez, tamle dol. Ja, pa se je VIP tribuna takoj tamle, par korakov. Janez, če si do predsednika splezal, boš tudi do tribune mal po trimčko, V redu, gospod Korenic, grem naokol, boš že videl svoj. Ja, tako, red more biti bidona, jaz tudi grem, Korenic, Bidona, kaj imaš pa ti karto, bidona, Ja, tole, tole, a sto sam naredil doma, ko Simšičev Ivan, Gerlis jak, bidona, Živo, ne. Zokija, greš na VIP, no? Ja, ne. Kaj za Zoki? Ja, ne. Kaj? Zoki, daj se odloča, ja ali ne, Monika, ne, jaz bom, kasneje se še oglasim, Ja, ne. Greš gor, imaš karto, Zoki? Ne. Slišiva, Jure. Poslušali ste Zjutranjo kroniko, vodila sem jo Monika Stanka Novak. Še več zabave. www.radio1.si